Lepo pozdravljeni v oddaji In Vivo Veritas. Danes gremo spet k glasbi. Natančneje, z mano je, kot slišim, DJ z najdaljšim stažem v Sloveniji. DJ Lovro, ki ga sploh Koprčani verjetno še kako dobro poznate. Lepo pozdravljen. Pozdravljena, čau. Lih z najdaljšim stažem, lih ne. Ne, kdo tako, te prehiteva? A, marsikdo. Imamo jih take, tudi že v penziji. Pa še vrtijo. Tudi še vrtijo, ja. Tako, ne. Pred leti je bil eden iz Goriškega, ki je še pri 80-ih ali celo več vrtel kasete, tako da ne vem, nimam informacije o njemu, žal bomo, drugače pa imamo, tako ja, nekaj že takih v penziji, DJ Long iz Novega mesta, eden takih, ki je res dal ogromno skozi, je tudi uradno v penziji, zdaj nekateri drugi tudi tukaj DJ Angelo pa DJ Dejan, ima zdravstveni težavami se borita in tako da aktivno ne morejo več, ampak so vseeno še vedno nekako prisotni na dogodkih, na dogajanjih. DJ Elvis je tudi aktiven, tudi starejši od mene kar nekaj let in tako. Tako da so to, dosti jih je pa prav non-stop aktivnih, ne. Tudi DJ Gajo mislim, da je v Novem mestu in DJ Božo, z katerimi se tudi srečujemo na dogodkih, delamo skupaj in tako naprej, da je. Koliko pa imaš pravzaprav delovnega staža v DJ-anju? Ja, zdaj letos je zaokroženih 36 let uradno. Drugače, vedno pravim, da tistih 10 let prej ne štejem. Ne, Čemu? Ker nisem delal v disku, jaz sem bil tako pač na začetku malo domači DJ, potem šolski plesi in to. Pa sem pomagal, pa sodeloval, pa organiziral. In kasneje pa prav v disku sem začel delati leta 87. Sicer pa zdaj si naštel kar nekaj imen, DJ Božo, DJ Angelo, tudi sam si pravzaprav DJ Lovro. Je bilo mogoče to takrat bolj popularno, da pravzaprav res ime daš zraven te besede DJ, ker danes se zdi, da si vsi nekako neke nadimke zmišljujejo, Vortex, Sunny in podobno. Ma, tukaj je zanimiva zgodba. Ne? Meni je brat izbral to ime in je mama rekla, on je potem pogledal po koledarju in je rekel, naj bo Lovro. Ne? Potem moj brat je pač imel nesrečo, je umrl. In sem bil dosti, mogoče na začetku nisem tega imena lih toliko maral, ampak kasneje tako se pač poistovetiš z imenom, ki ga nosiš in ne vem, mogoče je tudi to sreča in nekaj dobrega, ne. Mama je rekla, da župnik je celo želel narediti Lovrenc, ne, ker pa se niso strinjali, ne, niso dovolili, tako da potem sem ostal Lovro. In uporabil sem parkrat tudi določene spremembe, sploh, če je bil glasbeni stil, mogoče drugačen, sem kdaj uporabil ime, ampak v glavnem ostajam DJ Lovro. Kakšno pa je bilo tisto ime? Recimo Lorex, pa potem DJL kot DJ L, ne, recimo, ne, potem za swing sem bil DJ Setzer ali pa DJ Sinatra in tako naprej. Ne? Tako da DJ Kekec za slovenski žur. Tako da sem imel tudi celo eno produkcijo kot DJ Kekec. Smo naredili na eno priredbo ene slovenske domače pesmi, ki se je zelo dobro prijela, naslovom Osmica, ki Osmica imamo vsi radi. In smo naredili potem takrat eno dance verzijo pred leti. Je pa pokojni DJ Pero, moram reči, že pred leti predlagal, da zakaj si ne daš nekega nadimka, recimo, nekega izmišljenega imena, alias ali karkoli. In sem rekel, lej, mislim, da bom ostal kar Lovro. Ne? Tako da, ker to je rekel DJ Pero, ki mu je v resnici ime Peter, mogoče? Ja, tako je. Tako da je, on je bil takrat
kot Crazy P nastopajoči, ne, v tistem času in je rekel, ja, mogoče ne, nekaj naredi, nekaj tako. Samo, ne vem, mislim, da ni bilo te potrebe nikoli, tudi, ne vem, za tu ino pa ne vem, če bi bilo kdaj. Zdaj smo dali recimo za to novo produkcijo dvojni V, ravno toliko, da se malo razlikuje, ne. Se kako pa je s tujino? Verjetno si bil v Italiji še največkrat. Ma, Slovenija, Italija, Hrvaška največ delujem, ja, tako da vsaj tu del Istre, kjer smo doma, bi rekel nekje do Pulja, do Rovinja, Poreča, Novigrada, Umaga, Savudrije, Buj, tu se sem že nastopal. Mhm. V Italiji pa dosti krat tudi za naše Slovence v Italiji in tudi za italijanske naročnike, kdaj pa kdaj. Ne? In zdaj v teh 36 letih, koliko se je scena spremenila? Verjetno kar precej. Kdaj so se na primer takrat sploh diskoteke odprle? Ma, diskoteke so se odprle prve že v 70-ih letih, zgodnih 70-ih letih. Tako kot meni pravijo ljudje, so že bili lokali opremljeni kot disko, tudi tam okrog leta 75, če ne že prej. Zadnji smo prav z nekom govorili, ki je rekel, da se še spomne starega disko kluba za Snack Barom v Žusterni. Potem najbolj znameniti je naš Baobab, ne, vsekakor, ki je Mitja Čok, tudi kot DJ in lastnik takratnega lokala, resnično naredil en lokal, ki se primerjal lahko s tujimi v tujini. Ne. Kje pa je bil Baobab? To je na lokaciji zdajšnjega hotela Riviera, kjer je zdaj kazino. Ne. Tam je bil ta disko, potem smo imeli še tam, tudi nekje od leta 76, 77, pa praktično disko pri Angelu, v Kopru je tudi bil že nekje takrat in tako, ne, zanimivo. Zadnji smo se spomnili celo barke na Sveti Katerini v Ankaranu, tudi tam je bil tak disko plac upremljen na ladjici, ki je potem potonila, žal. Kje pa pravzaprav so danes ti prostori? Videla sem, če sem prav videla, da si že nastopal tudi v cirkusu, rock'n'roll cirkusu v Portorožu. Ja, rock'n'roll cirkus je pa zdaj nova stvar v Portorožu in je namen lokala je prav združevati ljubitelje rocka, rock'n'rolla, countrya, soula, swinga, ne vem, jazza, tako da se bojo dogajali zelo različni eventi in je zanimiv po svoji strukturi, opremljen dodatno s temi artefakti iz originalnega tega portoroškega muzeja, The Rolling Stones muzej Slovenija, ki ga je upravlja Slavko Franca. On je bil nekako tudi pobudnik tega lokala in se res veselim, da me je povabil na to otvoritev. Sem bil na otvoritvi in prisoten pa tudi prvi večer kot DJ, ker se bo izmenjavalo in DJ plus live, uživo skupine glasbene. Kako pa je bilo na tej otvoritvi? Je bilo veliko ljudi? Ja, veliko ljudi, zelo veliko je bilo odziva prav od teh, kot bi rekli, rockerjev, glasbenikov, glasbenih urednikov, novinarjev, radio, televizijo, vsi prisotni nekako in rockabilly band, rock'n'roll skupina Pussy Wagons iz Italije so bili tudi, ki so naši prijatelji tukaj, tako da so oni otvorili to koncertni del, bi rekel, ne. In drugače tudi gostitelj Samo Markežič kot lastnik lokala, upravitelj je se je potrudil maksimalno, ne, da ta otvoritev uspe, da so bili vsi povabljeni, ki so v tem poslu nekako tudi in prav tako tudi publika, ne. Kje pa sicer še zdaj nastopaš? Ker pogosto slišim, premalo je prostorov, zaprli so se prostori, nimamo nikamor za it.
Ja. Ampak kam se lahko gre zdaj, pravzaprav, tako zdaj, po Sloveniji? Če gledamo celo Slovenijo, je kar nekaj lokalov, zdaj je nova sezona. Ne? In v septembru se počasi odpira vse, kar je namenjeno zimskemu dogajanju. Ne? Tako da mislim, da ni malo opcij. Ne? Samo pa mogoče starejša publika je res vezana na lokale, ki so bili nekoč in bi radi tam doživljali neko zgodbo. Ne? Kot je bilo tudi ne vem, smo tudi z vašimi sodelovali za februarski dogodek v disko Black and White na Belvederju in tam je bil odziv izreden, ker so ljudje resnično po več kot 30 letih podoživeli ta lokal nekako skoraj tak, kakšen je bil takrat in dogodek in glasbo in vsi so rekli, srečali smo se tisti, ki smo resnično takrat pred 30 leti tukaj plesali, žurali, se veselili, se dobivali in tako, da to je bil en tak boom. Ne? Zdaj pa, se bo s tem Black and White lokalom ja, še kaj dogajalo ali je bil to enkraten dogodek? Težko je reč. Zdaj, zgodba je bila zamišljena, da bo enkrat do dvakrat na mesec dogodek. Enkrat mogoče jaz, pa enkrat ena druga ekipa, ta Mastermix, ampak se je potem nekako čez poletje je bila že napovedana pauza, ker hotel potrebuje prostor za parkirišče, pa restauracijo, poroke imajo občasno in to jim je potem malo moteče in nekako je šlo na to, da bo september ta ponovni zagon, pa zaenkrat nimam informacije. Ne. September 2024 mogoče? Ja, tako da poskušam zdaj preseliti to dogajanje v Pergolo Portorož, imamo že nov datum. In tako da resnično ni nekih, ne, Tivoli je sicer v najemu, ampak ni opremljen in pravijo, da tudi zaenkrat še ni. Ne. Je pa edini tak večji prostor, ki ga imamo, da bi lahko bil še za neke dogodke. Potem je bivši disko tam se oddaja za privat zabave, rojstne dneve, za otroški žur, ne vem, in tako da. To je v San Simonu, je tudi prostor možno najet, ampak prav za javno je težava, ne? Ker potem avtomatsko pride masa ljudi, je zunaj težava, eni so glasni, eni nabijajo glasbo. Ne vem, mogoče v tujini sem doživel malo bolj kulturno to dogajanje zunaj. Ne? Ni glasnega kričanja, petja, nabijanja glasbe, niti druženja skoraj ni zunaj. Ne? Resnično ljudje počakajo, grejo v lokal in je v lokalu potem divje. Ne? Ker včasih je seveda z mogoče zvezdico tukaj, da ne priporočamo piti alkohola, ampak se mi zdi, da je tako nekako v slovenski mokri družbi kar tradicija, da pravzaprav se dobiš pred lokalom, nekaj spiješ in greš potem šele plesati. Ja, to je v bistvu narobe. Ne? Tudi zaradi tega mogoče lokali ne zaživijo, ker ne obrnejo, ne morejo, bi rekel, pokriti vseh stroškov, ker zdaj stroški so vedno večji, zadnja leta tudi zakonske omejitve so in zahteve, ki tem lokalom nočnim nalagajo dosti več stroškov. Ne. Morajo več personala imeti, nabava, potem je tu varnostnik, mogoče včasih celo garderoba, potrebuješ več natakarjev, te varnostniki so na 50 ljudi eden, tako da marsikaj ljudje mogoče ne vejo teh ozadij in reče, samo je drago, ne, primerjajo sceno pijače v Mercatorju, bi rekel, in to ni prav, ne. Pa tudi dosti zurniki je težava, ker malo kateri lokal še ima obratovanje do 4-5 zjutraj, kar imajo lahko samo diskoteke in pred leti lokali po 10 uri drugi niso smeli delati. Ne? Tako da je ostala edina opcija disko ali pa ta nočni bar, recimo. Ne? Zdaj pa vleče že vsaka gostilina, vsaka pizzerija, vsak barček do 2-3 zjutraj in
normalno, potem ljudje ne pridejo sploh do diska ali pa pridejo ob dveh, treh. Ne? Tako da... Pa to velja tudi za Istro, tukaj se mi zdi, da v Kopru obstaja en lokal vsaj v centru, ki je do enih odprt. Ja, se pravim, ne? Do ene ure je to nekako že maksimum. Ne? Tukaj ne? Imaš ne vem, snack bar, potem je Belavita, Rifugio bar, to še do dveh, treh. Je urnik, je pa dosti krat odvisno spet, kaj se dogaja, kdo pride in tako naprej. Ne. Tako da delamo tukaj tudi obletnico, zdaj potem imam tudi gostovanje Rifugio pa Belavita. Odprl se je pa prav namensko lokal v Višnji Gori, to je Disco Club Fantasy, ki ima namen bi rekel, staro sceno disko 70-ih, 80-ih, 90-ih obuja vsako soboto z DJ programom in tudi gosti. Vsake toliko tudi gostujemo tam slovenski DJ-ji. Zdaj bo imel tudi obletnico v decembru in pripravljamo na te dogodke. Vabimo ljudi, zdaj ni v Ljubljani, Ljubljančani reči, da ni v Ljubljani in tako naprej. Ne. Tako da vedno ljudje najdejo neke izgovore, da ne bi mogoče prišli. No, če so včasih lahko hodili oziroma se peljali predvsem v Trebnje v Afriko, mogoče ravno na tistem področju pravzaprav zelo, zelo primankuje tega. Prej si omenil nekaj DJ-jev, naprimer iz Novega mesta, ampak zdaj, naprimer, ravno ta del se zdi, da je povsem zamrl. V Novem mestu skoraj, da ni več prostora. Mi smo včasih delali tam v ta Disco Atlantis je bil dober disco, zredna lokacija, ki potem se je kasneje preoblikovalo. Vse je odvisno to tudi, kdo to vodi, kdo smerja in ta kapucinka, se spomnim, je bilo zanimivo. Tudi so imeli od študentskih žurov do koncertov, do DJ gostovanj, pa ne vem, privodnjaku ali kako se imenuje tam, neke lokalo v centru je bilo tudi, kjer so DJ-ji delali, pa včasih sem delal tudi v diskoteki ta Trdnjava, to je legendaren prostor, resnično mi je žal, da ne deluje, tako da bi vsaj kdaj se kaj tam zgodilo. Pa kaj misliš, da se je zgodilo? To je ogromno nekih prostorov, ki so očitno kar zamrli. To je bilo že pred pandemijo. Ja, to je bilo, kot pravim, ne, po dogodku v tisti diskoteki Lipa je prišlo do poostrenega zakonskega teh omejitev, ne, glede kapacitete lokala, štejejo se obiskovalci, z aparatom, varnostnik mora z aparatom šteti obiskovalce, koliko je kapaciteta lokala, toliko jih lahko gre noter. Recimo, ni več te sproščenosti. Ne? Vse se gleda, vse pride policija, ne vem, dosti krat inšpekcije, če je dovolj varnostnikov, če je to, če je tisto, če je tretje, potem so še tu pregledi, ne vem, personala, pogodb, kaj znam kaj in še in vse, ne? Tako da resnično je borba za te lastnike in plus vmes največ, verjetno je res vplival zakon o kajenju, ne, ki s tem, ko ti prisiliš ljudi, da grejo ven kadit, avtomatsko ostanejo zunaj, eni. Ne. Eni ostanejo zunaj in drugi reče, ja, ne smemo noter in nekako tako. Ne. Potem se ti zdi, brez veze, plačeš vstopnino, pa da si potem zunaj. Zdaj, nekateri so poskušali tudi s kadilnicami v notranjosti, ne. Tudi to je neka rešitev, ampak meni, da že tukaj študirajo, da bi nekaj prepovedali dodatno, tako da tudi s temi elektronskimi aparati ni šlo dovolj, tako da bi rekel. Tako da zdaj ostaja resnično publika, ki si želi iti plesati in ne vem, tako, ne. Zdaj, pa mladih je pa vedno manj, ki niso vezani na te prostore. Ne. Mladi so bolj spet neka druga zgodba, ki mogoče ne dajo toliko na to, presedijo večer na telefonih, ne vem. Imam tudi take dogodke, kjer je polno ljudi in noben ne pleše, recimo. Ne.
So mladi na telefonih, cel večer debatirajo, se pogovarjajo, poglej to, poglej tisto in večer grem mine mimo in včasih celo je tudi dober promet, dobra potrošnja in tako naprej, ampak ni tega dogajanja, ki smo ga mi, bi rekel, vsak DJ si želi polno plesišče, da ljudje plešejo. Šele potem so ostali, ne, bi rekel, na šanku, pa drugi za druženje in tako naprej. Tako da zelo zanimivo je to spremljati in neke te stvari se resnično spreminjajo, spet druge ne. Ne. Maš tudi, tudi rečem zelo pogosto, da se je to obrnilo, ne, da včasih je DJ bil pri miru, pa so ljudje plesali, ne. Zdaj pa je DJ, ki pleše, edini, in drugi so, ne vem, s telefoni v zraku pa snemajo. Ne, te, ker zdaj je dosti, mislim, da dosti tudi ta digitalna revolucija, bi rekel, vpliva na to, da so ljudje samo na te vizualije, bi rekel, pozorni, kakšna je scena, kakšna je ozadje, in luči, laseri in video efekti, ki so včasih meni celo moteči, tudi ljudje določeni rečejo, kaj je toliko luči, kaj je toliko, ne. V disku včasih je bilo tako, ne, pol tema se reče, ne. Nisi bil toliko na udaru, ne. Zdaj sem predlagal celo nekomu, da naredimo večer brez telefonov, brez kamer, brez tistih fotoaparatov, zaradi tega, da bi se naredilo kot nekoč, ne. Ja, to se sliši kot čudovita ideja, se ljudje pravzaprav že malo hlepimo potem, da bi nas izklopili. Pa misliš, da ima tukaj zraven prste kaj korona, vendar le govorimo o neki generaciji, ki mogoče ravno v letih, ki bi morala, no morala, ki naj bi po navadi, vsaj tako je bilo, začela sploh spoznavati družbo nekje nekako zunaj, je bila prisiljena v to, da je doma in da ravno komunicira zgolj preko telefona. Ja, ogromno je res sprememb v tej smeri, da so ljudje šli na privat žure, ne. Ker v koroni ni bilo druženja nad toliko ljudi in potem so ljudje mogoče tudi se navadili biti doma in organizirajo si eni v kantinah, eni si naredijo ali najamejo, ki je kakšen prostor in tako in tega je bilo kar nekaj in v zadnje čase je tudi vedno več takih rojstnih dnevov, ko imajo nekdo 30 let, 40, 50 ali pa poroke, se najemajo prostori, tako da v tej smeri naredijo, bi rekel, bolj en tak praktično privat žur, kar v lokalu ne moreš. Ne? V lokalu pridejo vsi, in ne moreš lih, če nima ločenega prostora, ne moreš, bi rekel, organizirati nekega svojega lastnega žura. Ne? Tudi DJ, če v enem takem lokalu dela, mora vrteti za vse, ne more biti samo za eno družbo, recimo. Ne? Tako da, kakšen imaš pa odnos do glasbenih želja? Nekateri DJ tega res ne marajo. Ali stojijo ljudje v vrsti, potem z listki? Ma ja, zdaj, včasih so bili listki in se spomnim, da smo si kar dali tako in napisali, ne. Je pa bilo včasih tudi samo, da si nekoga pozdravil, recimo, ne. So ti napisali ta in ta ima rojstni dan, pa nekaj dej pove, ne. Zdaj pa želijo res prav pesem, včasih lahko daš, včasih ne. Spet ljudje ne razumejo, da DJ ima nek, bi rekel, miks, ko delaš miks, gledaš, da daš neke pesmi, ki pašejo skupaj v en, ne vem, set, se reče, v en blok, v neko to zaporedje, da pašejo skupaj, ne. Zdaj, med tem, ko ljudje, ki so vajeni nekih, kot pravimo prej, privat žurov in tako, tam zamenjaš na pol pesmi, obrneš, zdaj to, ta nam ni všeč, zamenjaj, se to dogaja. Ne? In zdaj so to, mogoče malo to, pa da si najde vse na telefonu, YouTube, pa ne vem kaj, bi rekel, je mogoče še oteženo s tem, ne? Ker potem oni
ti pride nekdo s telefonom, pa da je to, pa kako nimaš, pa kako to, pa drugo. Ne. Včasih je bilo to, treba vse kupiti. Ne. In potem DJ je strašno premislil, ali bo vložil v to pesem, ali bo to resnično rabil, ali bo to imel potem na polici, pa sploh ne bo prišlo prav. Ne. Še vedno so te maxi singli, bi rekel, tudi novi, je tam od 10 evrov, 12, tudi več lahko, ne? Ena plošča, ena pesem. Ne? Pa dejansko še vrtiš s plošč ali iz digitalnih nosilcev? Jaz zdaj uporabljam vinile in tudi CD-je. Ne? Najpogosteje CD-je, nisem šel še na to samo računalniško, bi rekel, uporabo. Računalnik časih imam s sabo bolj zaradi želj naročnika, če imajo mogoče kakšno tako neko playlisto, okay, da jim treba pripraviti, ali pa da oni prinesejo z USB-a svoje. Potem časih tudi karaoke večer naredim iz računalnika in tako, malo drugače pa več ali manj CD. Tudi zvok je vsekakor absolutno drugačen. In tudi z DJ-ji, ko se pogovarjamo, ugotavljamo, ne, da nekateri resnično dajo za opremo ogromno, potem pa kupujejo oziroma ne kupujejo sploh glasbe originalov in imajo original posnetka, kar pomeni, da potem zvokovno, ne vem, lahko imaš opremo za 10, 15, 20 tisoč evrov, na koncu zvokovno pride ven tranzistor, ne, se je reklo včasih. Tako da resnično ni. Ne. Zvok je vsekakor bolj poln iz vinila in vinili se dosti vračajo, zelo pogosto je porast po celem svetu zdaj vinila. Ne. Celo stare plošče se kupujejo, pa tudi novosti. Ne. Ja, če se ne motim, ravno lani bilo prvo leto, ko se je prodalo več vinilnih plošč kot CD-jev po ne vem koliko časa. Ampak ali to potem dejansko pomeni, da imaš dva mikserja s CD-ji, ki jih potem ves čas menjaš? Koliko časa pravzaprav CD naprimer sploh zdrži? Koliko je to predvajan? Si moral katere že zamenjati? Ne. Ja, sem moral mogoče kakšne, ko so se mi prav zlomili, ampak drugače pa se ne uniči. Imam pa tudi, ravno zdaj sem enemu zbiratelju razložil, je tudi en CD reparatur kot komplet, tak, s katerim ti CD v nulo zrihtaš kot novega. Ne. V bistvu se pobrusi ta površina, ampak mora biti postopek pravilen. Ne? In so tri različne debeline, to je kot en smirkov papir, kot smo rekli. Ne? Včasih je bil za brušenje, za kakšno orodje, kakšno železo, kovino, ampak je ta še bolj fin in dobiš zraven pasto, kremo, s katero zelo na fino zbrusiš CD, da pride kot nov. Ne? Tako da, če nima mehanske poškodbe, praktično zdrži. Jaz mogoče sem tri do zdaj tudi tako obdelal, da jih uporabljam naprej. Ene, dva, tri pa sem res zavrgal, ker so se mi zlomili in tako. Drugače pa bolj s tistimi posnetimi je bil problem. CDR. CDR pa toliko ne zdrži. In sem celo zvedel, da ne vem, neki arhivi, ki so bili prenešeni iz plošč na te CDR-e, so se potem zgubili. Tudi na nacionalnem radiju, recimo. Ne. Tako da so mogoče ljudje preveč zaupali temu. Ne. Kaj pa sama kvaliteta zvoka? Je na vinilu kaj boljša kot na zgoščenkah? Ja, zdaj, kvaliteta zvoka, vinil je vedno, bi rekel, štos, je ta, da dosti bolj povzame vso to dinamiko glasbeno. Ne? Na CD-ju ista pesem lahko včasih sploh ne slišiš nekih zvokov, nekih glasov, nekih inštrumentov. Ne? Tako da kdor posluša to, bi rekel, to so bolj audiofili, ki temu sledijo, ne? Ti glasbeni navdušenci, ki potem resnično poskrbijo vse, da imajo od
bi rekel, aparature, do vseh kablov, do zvočenja, zvočnikov, do pravilne postavitve v prostoru, za ta, bi rekel, glasbeni užitek, ne, in nekdo, ki je bil navajen na neko ploščo, zdaj sigurno, če ima to na USB-ju ali na CD-ju, je razlika, ne, slišite stvari, ne. Praktično tudi sami proizvajalci so že ob tem digitalnem napovedi CD-jev so že povedali o tem, ne. Tako da to je resnično malo neka izguba, ki pač ne vem, se pravi, ko je to poln lokal, ko to nabija, mogoče malo glasneje, potem se to ne opazi, ne. Ampak drugače pa, če pa poslušaš ti to glasbo tako, na nekem sistemu pravem, ne, pa je ta razlika opazna, ne. Po kakšnem ključu pa pravzaprav kupuješ glasbene albume? Danes verjetno to lahko preveriš na raznih internetnih portalih, ampak recimo, ko si začel, najverjetneje si hodil v Trst po plošče. Ja, kako tudi. Si se odločil, katera plošča je tista prava? V glasbenih trgovinah je v večini primerov je bil vedno gramofon na voljo. Ne? Tudi več gramofonov. Smo imeli celo v Kopru trgovino, kjer si imel gramofon, poslušanje, slušalka, tak. Kje je bilo to? To je bilo v Slovenija Šport. Ne Slovenija Šport, ta Elektrotehna, ki je v zdajšnji taverni praktično. Ne? Tam je bil vhod iz glavne ulice, čez celo je bila trgovina, razen dela, kjer je bila restauracija. In v tej trgovini smo radi kupovali plošče, novosti, so bile tam na voljo in si lahko poslušal. Ne? Zdaj spet je tako, ne? Nekdo je lahko bil poslušalec, ki je tudi uničil ploščo že v trgovini, ne? Če ni pravilno tam poskrbel ali pa mogoče pod nadzorom prodajalca. Ne? Če si ti tam rupnil, podrsal, ok, in spravil nazaj, nisi povedal nobenemu, je lahko nekdo drugi dubo podrsano ploščo in bil nezadovoljen. Ne? Tako da v glavnem je pa to bilo. Pa tudi v Ljubljani, Maxi Market se spomnim, spodaj podhod, je imel tudi to možnost. Tam smo radi kupili kaj in v Trstu pa vsekako, to so bile pa določene tudi trgovine prav za DJ glasbo, ne, ker so spet DJ, maxi singli so spet drugačen zvok, glasneje so posnete plošče ravno zato, da ni teh velikih težav za zvočenje v disku, ne, ker v disku je bil recimo bas, ki je dosti krat naredil resonanco na gramofonu, ne. Tako da si ti moral strašno paziti pri glasnosti. Ne? Medtem ko album je posnetih več pesmi gor in je, normalno so te brazde manjše in ožje, tanjše in tako naprej. Ne? Ampak kako pa si rečeš, to zasedbo tega izvajalca bom kupil zaradi teh pesmi? Ja, ker res različne žanre vrtiš. Ja, vsak DJ verjetno je startov mogoče z nekimi lestvicami ali pa je bilo na radiju slišati, ne, kakšno predstavitev so bile oddaje recimo. Ne. Potem smo imeli takrat oddaje glasbene, kot so ta Disco Ring v Italiji, pa je bil pri nas visoki pritisk, ta Alta Pressione. Potem si imel ob nedeljah tudi je bila ta Sorrisi e Canzoni, ker so ogromno glasbenih novic je prihajalo, informacij, pa tudi naše oddaje so bile še nekatere, ki so predstavljale, tako da sem spremljal in od slovenske, hrvaške, do italijanske, angleške, vsega. In potem mogoče greš s tem namenom v trgovino, če pa ti je kaj ostalo, bi rekel, si pa še preposlušal. Včasih tudi 100 plošč, bi rekel, in tako, ne. Mene včasih niso marali v trgovini, ne, ker sem potem iz teh 100 izbral 3 ali pa 5, ja, kako, ne, ja, lej, ne vem, poslušal sem pač in ni, ne. Tako da si bil par ur v trgovini in ne, trgovci pa imajo radi take, ki kupijo paket. Novosti, dej mi vse novosti, ne, so prinesli tam
takrat, ne vem, 100-200 tisoč lir in so odnesli. Tako da sem srečeval tudi take DJ-je, ki so pač prišli mogoče od daleč, iz Makedonije, takrat se je hodilo od cele bivše Jugoslavije, ne vem, iz Bosne, Srbije. V Slovenijo ali v Trst? V Trst, ne, in nekdo, ki je prišel tako pot na redu, normalno ni želel vzeti samo 5 plošč ali pa 10, ne. Je kupil veliko količino, mogoče so eni celo kupovali za diskoteko, ne, tako da niso kupovali prav strogo zase, kaj rabijo, ali pa kot DJ sami. Pa so bile kakšne omejitve, koliko plošč ja, lahko neseš? Ja, takrat je bilo, ja, kar carina in vse je bilo. Ne. Če je bila večja količina, si že moral plačevati carino. Ne. Koliko pa je bila ta večja količina? Ma ne bi vedel, mislim, da že na 10 komadov. Ja. Tako da eni so to naročali po pošti, ampak to je potem trajalo, pa je bilo težave z mejo, pa carina, vse nekako. Ne. Tako da, kaj pa ti hotapi vsi kdaj kakšne plošče? Ma niti ne, ker sem šel rajši večkrat, pa potem vzel neko količino, ne, tako. Drugače kasneje pa ni bilo več držav, ne. Sej, koliko pa je bila dostopna, na primer, da narečem, zahodna glasba? Nekateri pravijo, da je bilo v Jugoslaviji precej drugače, da se skoraj nič ni dobilo, da so v Anglijo hodili po plošče. Ja, kako je bilo, ne. Ko si, na primer, začel? Je bilo kaj tega? Ali je bil bolj poudarek, na primer, ne vem, na državah vzhodnega bloka? Ma ne, tu je glasbe se je dobilo pri nas, samo to so bile licenčne izdaje in večinoma posnetki so bili slabi. Jaz sem zdaj pred kratkim v Kopru na Bovšem sejmu srečal prodajalca, ki je imel isto ploščo Modern Talking, jugo izdajo in izdajo nemško. Ne? In to že, ko daš ven ploščo, vidiš, eno je že ovitek, ki je barva bila čisto drugo, ne, se pravi, drugi material, tako da potem, ko si pa notri, pa zvokovno nekatere so bile tako švoh, mi mogoče tega niti nismo vedli, ne, nekdo, ki je imel doma nek normalen gramofon, si je mislil, a samo da imam, ne, ampak ko ti zdaj to primerjaš, izdajo nemško ali pa italijansko s temi jugo, bi rekel hrvaško, to je bila RTV Slovenija je imela ZKP, pa RTB, pa Suzi, Sokoj, tisti, oziroma ne Sokoj, ta Suzi, pa Kroacija, rekel, zdajšnja je imela takrat Jugoton. Ne? Tako da te ene so imele to kvaliteto, druge pa samo, da je se to poštancalo, vprašanje, kakšni so bili ti stroji, očitno, je šlo to samo tako za maso, ne? Samo da lahko rečemo, da smo izdali v Sloveniji nekaj, ne vem. Zdaj, kako pa je bilo z avtorskimi pravicami? Danes, na primer, verjetno moraš izpolniti seznam za SAZA, zato da se lahko potem ali ja, pavšal ja. Ali karkoli plačuje njim, pa še IPF za to svetovno glasbo. Kako je bilo pa včasih, ker vemo, da se, na primer, že sami glasbeniki so pravzaprav, da ne rečem, kradli avtorsko glasbo od drugot. Ja, zdaj, če poslušamo mogoče neko skupino, ne vem, Novi fosili, recimo, ne, potegnem usporednice Zabo, recimo, ne, tako, nekatere so celo zelo, uno, ne, potem še nekatere pesmi, včasih tako se spomnem, pa slišim, pa rečem, le, ta pa je prav kot tista, ne, tako da eni so bolj pozorni na to, drugi pač ne in to mogoče je neka profesionalna deformacija, se resnično ukvarjaš s tem, kaj ni, kje bi nekaj bilo in zdaj ne vem, ali so to pravi avtori ugotavljali tudi take zadeve, da se je šlo v kakšne tožbe, nisem seznanjen, da bi rekel, je pa normalno, ne, neka pesem, vsak, ki je slišal Julio od Daniela, reče, ja, je podobna Shakin' Stevensu, ne, vsak to reče, ampak takrat je bil Shakin' Stevens nek tak pop rock and roll, ne, ki je pel, je celo imel tudi pesem O Julie, ne, recimo, in zelo hitro smo rekli, vama, čaki malo, ne, tako da, drugače pa nič narobe, ne, spet, ko ti toliko spremeniš,
lahko rečeš, ne, tako, da je podobno, ampak ni pa to to, ne, da bi bila prav direktna kraja, ker krajo se potem smatra, da je res en kos, daljši kos pesmi je čisto enak, oziroma... Sedem taktov ali koliko je že... Ne, osem taktov osem. Je možno pobrat, semplat, lahko iz originala, ne. Kar pa je več, pa je že lahko plagiat, ne. Zdaj, koliko pa si sam delal, na primer, svoje glasbe? Si bil bolj ta mešalec ali ja. Si se pogosto lotil tudi tega? Ma tako, v 90-ih letih, ko sem delal na radiju, sem imel mogoče malo več rezerve, malo več želje, volje. Sem startal tudi s svojimi projekti in je bila vedno želja nekako, da eno do dve pesmi na leto, bi rekel, izdam, ne, ampak Ni bilo možno, nekih sponzorjev takrat tudi ni bilo, tega še ni bilo, da bo nekdo financiral neke projekte take in se mogoče tukaj ni, sam nisem mogel, nekako tudi na radiju ni bilo videti tega interesa, ki sem dajal predloge, da bi naredili tudi neke radijske kompilacije, recimo v tistem času pa potem pride zraven še to, tako da Vsake toliko, no, na nekaj let sem naredil, ne, na leto dve sem nekaj naredil. Začel sem malo repersko, potem sem imel en reggae projekt, pa dance glasbo, dve, tri pesmi, delal sem tudi remikse od Tinkare Kovač, recimo ena je bila uspešna, Znam živeti na tleh. Potem sem celo od tujih naredil ta Whiskey in the Jar dance verzijo, tako ne slovensko, ampak... Kako pa je pri tem z avtorskimi pravicami, ja, naprimer? Tukaj je pesem, ki je ljudska. Ne? In če spada pod ljudsko ali klasično glasbo, potem ti lahko to praktično uporabiš. Ne? Zdaj, zapeli pa smo v stilu, kot je Metallica, ne? Takrat... In to potem ni, ne. Zdaj pa, če ti pa bobne neke uporabljaš originale, pa moraš paziti, ne, pri teh taktih, kot smo rekli prej. Se pravi, ste pa tukaj v bistvu melodije, na novo ne? Posneli vokale? Ja, tako vse na novo, v bistvu cel aranžma na novo, nova pesem, ampak je tukaj bila sreča, da je to praktično ljudska, ne. Se pravi, zdaj, ko smo delali nov remix, ko sem bil v studiju za ta novi projekt, ne bom pozabil na stare čase, remix je pa bilo potrebno dovoljenje avtorjev, ne, in tukaj je potem tudi ta pevec Slavko Ivančič odpel pesem na novo, nismo uporabili originala od Faraonov in je pa vmes prišel do smrti avtorja, ne, Enca Hrovatina, kar se je zavleklo z vso papirologijo, ne. Lahko bi tudi bilo prepovedano, bi rekel, uporaba nekako. Nikoli ne veš, ne, kako se potem lahko dediči odločijo, ne. Vem, da je bil zaplet tudi pred leti s pesmijo, ki je nam DJ-em bila vsem všeč, ne, Bigfoot Mama, Garbage, je bil produkt slovenskega producenta, In zapeto odlično in izvedeno, modern house takrat za tisti čas, prav celo tudi radijsko prijazen se reče, ne, da je lahko bil na radiju vsak dan. In, se pravi 3 minute. Ja, in to se je vse zagrablo, po celi Sloveniji se je to začelo vrteti in bend je pa prepovedal pesem. Ne. Tako da nam je bilo vsem žal, ampak pač oni kot avtori se niso strinjali, da ne bi se radi pojavljali v taki glasbi in je prišlo do te blokade. Ne. So morali vsi ukiniti, vsi umakniti pesem, da ne bi prihajalo do nekih tožb ali kaj tako. Ne. Zdaj, ta remix, ki je nedavno prišel ven, kdaj točno? Ja, to je zdaj pol leta nekako, ja. Pol leta. Kako to, da ste se pravzaprav odločili, oziroma sam si verjetno delal ja. Aranžma, Kako to, da je Slavko, se pravi, še enkrat zapel? Je tukaj vseeno potem nekaj ja, razlik zato, od originala? Ja, vseeno ima svoje zakonitosti, ki so
malo drugače kot pri glasbi v živo, ne. Ker ti pri glasbi v živo kot bend ali pa pri snemanju imaš malo več svobode, levo, desno, lahko malo variraš. Medtem, ko pri dance glasbi pa mora biti stvari bolj ravne, bolj direktne, ne, in tako in tudi nekako ne vem, niti ni bilo posnetkov od prej čistega vokala, ne, ker kdor dela dance glasbo, disco, je že od 70-ih let ločeval vokale. Medtem, ko to se pri nas ni delalo, ne. Določeni glasbeni producenti, studiji, na to sploh niso pomišljali, da bi nekdo mogoče nekoč delal remix od tega, ne. In tako, ne. Tako da... Kaj niso že Beatli snemali posebej na različne kanale, ja, ne, inštrumente na kanale, in vokale? Ja, ampak prav vokalo posebej pa ne vem, če so... Če so da je, mogoče tudi, da je kaj posnetkov takih, ampak se pravim, pri nas se to ni dogajalo, ne, da bi... Ker nekdo, ki pa... razmišlja že v to smer ob produkciji, ne, pa je to naredil. Ne, in ti imaš, ne vem, stare disko plošče, že iz 70-ih let, imajo na drugi strani samo vokal. Ne. Originalna hitrost in vse, tako da so iz tega je prišlo tudi to remiksanje. DJ-ji so si skrečali, recimo ti reperi, ko rabijo vokal, ne, ki samo en delček, ne, oni so potem uporabili ta del, recimo, ne vem, Everybody Dance Now je bil skreči z ene originalne pesmi od Lolite Holloway, kaj je bilo, recimo, ne. Ti tudi skrečaš? Pa tudi sem tako, kdaj pa kdaj, ne, odvisno, ne, ne pa da bi bil prav tehnično podkovan ful, ne. Tako, ko se je v disku delalo, si vedno malo poskušal, ne, zdaj pa ne smeš pretiravati, ne, ker dosti krat se je zgodilo, da se je publika ustavila, kaj pa zdaj, ne, kot da si zlomil ploščo, ne. Pa si katero uničil zaradi tega? Ma ne uničiš, ne, praktično se mogoče malo zguli, malo več začne pokat tisti del, ne, ker to je vseeno nekako druga stran in tako, no. No, preden se posloviva in pogledamo še primer svežega novega remiksa, me še zanima, imaš mogoče pri tej plejadi žanrov, s katerimi se ukvarjaš, najljubšega, ki ga najraje vrtiš? Ma, najljubšega, tako rad rečem, da glasbo novejšo, glasbo, vsak DJ ima rad novosti, rad predstavlja novosti, kupuje novosti, vrti. Je pa res, da ljudje temu ne sledijo, ne. Tako da zdaj, kar se tiče današnjega trenda, je kar nekaj glasbe, ki se spet vrača mogoče na tisti glasbeni stil, ki smo ga imeli mi. Temu celo rečejo zdaj new disco ali pa nova disco produkcija, ne, bi rekel. In zelo zanimivo je to, ne, da se vračajo nekako melodije od preteklosti v novi preobleki. Ne. Tako da to mogoče niti ni moj najljubši, bi rekel zdaj, žaner, ampak tako, ne, nekako to prihaja ven. In mogoče zelo preveč, ne, ugotavljamo, da tudi malo preveč je že pretirano. Ne. Celo svetovni DJ-ji, nekateri zelo znani, so temu podlegli tudi, ne vem, David Guetta, Bob Sinclair in celo ena izjava Bob Sinclaira je bila pred kratkim, da je rekel, da zdaj je že haos mrtev, ker smo to naredili, pretiravali s tem, ne, da smo to s to reciklažo, nič novega več ne pokažemo kot producenti, da smo že ujeti v tem, ne, da samo, da gre naprej, samo da se govori, da se piše, da se objavlja neke novosti, ne. In je to mogoče resnično malo pretirano v tem trenutku. Drugače imam pa zelo rad swing, new swing, sem delal tudi dogodke take, ne, kar se tiče te moje, bi rekel, bolj izven DJ koncepta, ne. Ampak drugače pa, če je dobra
produkcija, moderna glasba, imam rad od vsega in zelo si želim, da bi tudi slovenski producenti več delali, več izdajali, da ni samo nekega popa, nekih baladic, bi rekel, ki mi kot DJ-ji rabimo pesmi za žur, marsikdo reče, slovenska glasba ni za žur in zdaj mogoče so malo ti potegnili ti harmonikari, no, bi rekel, te domači izvajalci in tudi pritegnili mladino, lahko rečem, mogoče tudi s pomočjo televizije, drugače pa mi kot DJ-ji bi rekel, bi kar si želeli, da je več dance produkcije, disco glasbe, house-a, ne vem, vseh mogočih zvrsti, da bi lahko to uporabili na svojih večerih. Ne. Ja, mogoče bo treba še malo počakati, ne? Tako kot hlače na zvonec, ki pridejo nazaj vsakih 30 ja, let. Ja, vse so zdaj spet, ne, meni da pravi. Tako da to je mogoče tudi ena opcija, ja. Ja, Lauro, da nama ne zmanjka časa, da bomo pogledali lahko še video spot. Hvala ti, da si se oglasil pri nas v studiju. Hvala za povabilo in uspešno naprej, zadaja mi in se in vidimo vivo, na kakšnem žuru. Tako, dragi gledalci, danes pred koncem ostanite z nami še toliko, da pogledate nov video spot. Ne bom pozabil na stare čase remix DJ Laurota, mi pa se na Megafon TV zagotovo vidimo prihodnič.